ali na sever, ali na jug. Vsaka pot vodi k cilju, ali v boju, ali v miru, o tem odloča Božja volja. Že pred letom 1909 je od Kranjske gore do Bovca obstajala pešpot, bolj kot ne kozja stezica. Na kranjskogorski strani Vršiča se je ta pot uporabljala tudi za vleko hlodovine iz bližnjih hribov. Trentarji, ki so šli takrat v Kranjsko goro, niso nikoli rekli, da gredo čez Vršič v Kranjsko goro, ampak da gredo čez Kranjski vrh v Kranj. Kranjskogorci pa so rekli, da gredo do jezerca, ker je bilo na vrhu Vršiča včasih malo jezerce, ki ni nikoli usahnilo. Takrat si nihče ni mislil, da bi avtomobilska cesta čez Vršič sploh lahko obstajala. Ker je bila stara gorska stezica v zelo slabem stanju, se je okoli leta 1909 porajala zamisel o gradnji ceste, ki naj bi služila enostavnejši dobavi orodja, hrane in drugih stvari za potrebe gozdarjev, ki so sekali v bližnjih gozdovih. Cesta pa naj bi omogočila tudi enostavnejšo vleko hlodovine iz gozda. 28. julija 1914 se je pričela Prva svetovna vojna. Takrat je edina možna pot za oskrbo Soške fronte vodila čez gorski prelaz Vršič. To je bil čas, ko je Kranjska gora imela strateško pomembno vlogo pri boju na Soški fronti. Prišli so inženirji in trupe delavcev. Ti delavci so bili večinoma ruski vojni ujetniki, bilo pa jih je okoli 12.000. Razdeljeni so bili v delovne skupine, ki jim je bil predpisan določen odsek dela na cesti. Vsak odsek je imel dodeljenega svojega inženirja, tolmača in stražarja. 24. maja 1915, ko je Italija tudi uradno napovedala vojno Avstriji, je vojaška komanda popolnoma ustavila vsa gozdarska dela v bližnjih gozdovih ter onemogočila delo in zaslužek gozdarjem. Takrat pa je Ivan Zakotnik prišel na genialno zamisel, s katero bi pomagal pri gradnji ceste čez Vršič. Njegova ideja je bila, da bi izdelali protilavinske strehe, ki bi v zimskem času cesto ščitile pred snežnimi plazovi. Za to nalogo pa je zadolžil Frana Urana. Januarja leta 1916 na Vršiču ni bilo prav veliko snega in pričelo se je posmehovanje lavinskim streham in Franu Uranu. Kljub posmehom pa je izkušeni Uran še naprej svaril pred nevarnostjo snežnih plazov. Svaril je tudi pred snežnimi plazovi na vrhu prelaza Vršič, kjer je okoli 200 ruskih ujetnikov gradilo spomenik komandantu fronte proti Italiji Eugenu. Spomenik pa naj bi predstavljal večen simbol veličine Avstrije. Ko pa je konec februarja 1916 na Vršiču pričelo snežiti, so se količini zapadlega snega čudili tudi ruski ujetniki in takrat so se vsi začeli zavedati, da so Franova svarila najverjetneje imela neko osnovo. 8. marca 1916 je v gorah močno snežilo. Naenkrat pa se zasliši strašanski krik neštetih grl. Sprožil se je smrtonosni plaz, ki je pod seboj pokopal ruske ujetnike in nekaj avstrijskih stražnikov. Sprožili so reševalno akcijo. Ko so tako imenovani reševalci, med njimi tudi ruski ujetniki, prispeli na vrh Vršiča, so zagledali katastrofo. Kjer je še prejšnji dan stalo skoraj 20 metrov visoko ogrodje Eugenovega spomenika, zdaj ni bilo videti ničesar več. Le tu in tam kaka deska ali tram. Plazovi so zasuli tudi obe postaji žičnic, ki sta bili zgrajeni za potrebe vojske. Poleti leta 1916 so preživeli ruski ujetniki postavili spominsko pravoslavno kapelico, narejeno iz lubja. Leta 1937 so med rekonstrukcijo ceste našli mnogo grobov umrlih ruskih ujetnikov. Posmrtne ostanke so pokopali v kostnici ob kapelici, nad katero so postavili piramido, na njej pa napis Sinovom Rusije. V prvih letih po končani prvi svetovni vojni je prišlo v kraljevino Slovencev, Hrvatov in Srbov veliko število Wranglove vojske in ruskih emigrantov. Te so porazdelili po vsej kraljevini. V Slovenijo sta prišli dve koloniji,
ena je bila v Mariboru in ena v Ljubljani. Radi so se družili med sabo in ustanovili so Rusko matico, v kateri so imeli predvsem bogat kulturni program. V okviru kulturnega programa je bila ena od točk obvezen obisk Ruske kapelice vsako zadnjo nedeljo v mesecu juliju. Tradicija srečevanj se je ohranjala v času med obema vojnama, od 1918 do 1941. Po drugi svetovni vojni so srečanja izgubila na zamahu, v 60-ih pa so spet zaživela. Po novo ustanovljeni državi Sloveniji je leta 1992 vršiški sosed in dolgoletni moralni varuh Ruske kapelice, Saša Slavec, dal pobudo za oživitev teh slovensko-ruskih srečanj. Zasebna pobuda je prerasla v pomembna državna srečanja. Med pomembnimi gosti, ki so obiskali to Rusko kapelico, velja omeniti prvo gospoda Dimitrija Mezenceva, ki je bil tukaj leta 2005. Leta 2011 Boris Grizlov, predsednik Dume drugega doma Ruske federacije, in leta 2015 Dimitrij Medvedjev, to je predsednik vlade, ki je bil predhodnik letošnjemu obisku Vladimirja Putina. Med ostalimi pomembnimi pa velja tudi reči, da je bil tukaj njihov vrhovni državni tožilec, da je bil predsednik ustavnega sodišča njihovega, predsednik računskega sodišča, kot tudi drugi visoki funkcionarji. Skrb za Rusko kapelico se je v Kranjski Gori ohranila vse do danes. V sami kapelici vidimo danes ohranjenih nekaj osnovnih elementov starih 100 let, kot so oltar, ikonostas in okraski. Počasi je zob časa načel Rusko kapelico in leta 2006 je bila potrebna obnove. Sredstva za to obnovo je prispevalo Slovensko ministrstvo za kulturo in del tudi ruski sponzorji. Organizatorji same prenove pa je bilo društvo Slovenija Rusijo.